To je najlepša novica, ki jo bomo prenesli. Lahko že razpis sem dal, pa da septembra je rebranca dobilo na črti, pa vse je že prišlo. Ja, krasno. Da gledajte novo vrto vozlišče. Rimske pa... Tudi panično bi zdaj smo vzadlo, ko se vse skupaj kot skarlo lahko zapromijo, ker mislimo, da bi en tak čezmejni projekt lahko tudi čel, ne? Da se spet vzpostavljajo, ker je bilo včasih do Karlovca. Seveda, evo, tamle zadej nas že čaka, ne? Parkirna hiša, pa PSR, da smo tik pred odprtjem, tako da bo to vse. Avtobusna postaja je tamle, tako da je res to eno, res vozlišče, no, tako za trajno smer. Dobro, bolj se ustavimo in zdaj. Ampak bo veliko prinos, bo pa tole. Povezano tega dela, da imamo zmanjšanje obremenitve ceste, vidim se pa počel več. Slovenskih železnic, skratka, bi rekel, res najbolj kompetentna ekipa. To novico, ki so jo prinesli s seboj, mislim, pa je zelo razveseljujoča. Sredstva za rekonstrukcijo železniške postaje Grosuplje so zagotovljena in v prihodnem letu bo tukaj nastalo še eno veliko gradbišče, ko se bo začela rekonstruirati železniška postaja, tako kot vemo, z novimi tiri, z novimi peroni, ki bodo pokriti z novimi izvennivojskimi dostopi do peronov, se pravi z dveh podhodov, enega tukaj pri postajnem poslopju, drugega pri tistem starem nivojskem križanju, se pravi, da bo dostop do sončnih dvorov za pešce in kolesarje tudi omogočen. No, kar je pa še lepše, ne, to naše osko grlo, nadvoz pri motvozu, zdaj bomo rekli pri nekdanjem motvozu, gre pa v razpis in se pravi v gradno pa že letos, prihodnji teden, podpisujemo sofinancerski sporazum, tako za ureditev tega nadvoza, kot tudi za ureditev Adamičeve. Skratka, to so res lepe novice in jaz upam, ne, da ko pridejo zdaj te novi vlaki, ko se bo vzpostavil promet iz Kočevja proti Ljubljani, da bo tudi več vlakov, se pravi več možnosti za uporabo javnih prevoznih sredstev, predvsem vlaka. Super.